V konzorciju je potekala predstavitev treh novih knjig prevodne poezije iz zbirke Nova lirika založbe Mladinska knjiga, ki jo ureja Andrej Ilc. Omenjena zbirka, ki izhaja od leta 2006, tako obsega že 47 naslovov. Kar se mi zdi za, bi rekel, današnje čase in stanje na področju moderne poezije, pa sploh prevodne poezije, se mi zdi tudi precejšen uspeh. Med novostmi je izbor pesmi z naslovom Džingiskan v kopalnici poljske pesnice Ane Švirčinske, ki se je kot literatka uveljavila že svojim prvencem, ki je išel v 30-ih letih prejšnjega stoletja. Ana Švirčinska je namreč nekako najvidnejša in hkrati prva feministka v poljski literaturi, poeziji, seveda pa to ni njena edina lastnost in ne edini motiv njenega pisanja. Nekako je Ano Švirčinsko meni in tudi širši poljski publiki po njenem prvem velikem uspehu pred vojno odkril Česlav Miloš, ki jo je izjemno cenil, je v bistvu edina poljski literatka, ki mu je posvetil celo knjigo. Zbirki založbe Mladinska knjiga se je medtem pridružil še izbor pesmi Marka Stranda z naslovom Pesmi zraka, ki predstavlja pesnikovo prvo samostojno knjižno izdajo na slovenskem. Tole knjigo, ker je pa tudi zanimivo, sta prevedla dva prevajalca, Lucija Stupica, ki živi na Švedskem in danes pač ni z nami, in pa Andrej Peric. Izziv je med drugim predstavljal tudi izbor samih pesmi in dejstvo, da prevodi včasih ne dosežejo želenega učinka, zaradi česar jih lahko prevajalci na koncu tudi zavržejo. Tako da je v bistvu ta izbor, ki se je zdaj skristaliziral, nekako konsekventno tisto, kar je na eni strani, to, kar je v Strandovem kanonu, krati pa to, kar slovenščina najbolje realizira. Ne? In to je iz 10 pesniških zbirk, 12 jih je v življenju izdal. Mark Strand sicer sodi med najpomembnejše ameriške pesnike 20. stoletja in je za svojo poezijo prejel številna priznanja, vključno s Pulitzerjevo nagrado. Mogoče za nas je zanimiv podatek tudi, da je z Charlesom Simicom naredil leta v 80-ih letih izbor, ne v 80-ih, v 70-ih še, izbor iz ameriške poezije, prav antologijo, sta skupaj sestavila in prevedla. In tista antologija je bila silno pomembna za marsikaterega ameriškega pesnika, da so se sploh seznanili za neko sočasno evropsko poezijo. V zbirki Nova lirika je letos medtem izšla še pesniška zbirka Prepusti pod drevesom Franka Arminija, ki se je v italijanskem jeziku na policah knjigarn pojavila leta 2017 in ki jo je v slovenščino prevedla Kristina Jurkovič. Franko Arminijo, ta njegova knjiga se od ostalih dveh razlikuje tudi potem, da ne gre za izbor, da gre za prevod cele zbirke. Avtor, ki se je rodil na jugu Italije, sam sebe imenuje krajeslovec, saj v svojih delih že vrsto let pripoveduje tudi o opustelih vaseh in ljudeh, ki v njih živijo. Ta knjiga je razdeljena v bistvu na 4 cikle ali pa na 4 dele. En del je, so ljubezenske pesmi, zelo kratke. Potem prvi del je v bistvu posvečen njegovi domovini oziroma deželi, njegovim krajem. O treh novih knjig iz zbirke Nova lirika sta dve išli subvencijo Evropske unije, ena pa subvencijo Javne agencije za knjigo.